Zabavno! Pozdravljeni sveta na mojem podkastu Odkrito, danes sem z vami pravzaprav sama, z mano Nino Bengost, ampak bo to ena taka malo drugačna, prav posebna epizoda. V um, bistvu sem se odločila, da bi sprobala eno tako novo zadevo uh, in sicer eskvesna anything. In s tem namenom sem v bistvu tudi poprašala svoje prijatelje, svoje kolege, znance in pa nekatere druge, da mi pomagajo z osebino za to prvo epizodo. Uh, torej, da mi postavijo anonimno uh, eno takšno vprašanje o bistvu, duševnem, o fizičnem zdravju in pa o nekih ostalih problemih oziroma težavah, s katerimi se lahko biti srečujejo. Jaz jih bom pa danes, bistvu, poskušala, um, bom danes poskušala na njih tudi odgovoriti. Torej, to je ena taka prva epizoda tega, zato tudi bo ziħra malo akordna, bo ziħra malo, a ne tako nerodna, ampak bom pač poskušala dati nekaj vse od sebe, se ne sekirati ne za neke morebitne težave, ki se bodo pojavljale na poti ali tehnične ali pa kakršne koli vsebinske. Recimo. Uh, predem, še nadaljujemo, Gledam, zdaj imam deset uh, vprašanj, pred sabo imam prenosnik, z katerega bom tudi brala ta vprašanja. Uh, in, torej, če vam je tak način podcasta všeč, uh, vas lepo vabim, ne, da mi tudi sami postavite svoje vprašanje, in sicer uh, na, lahko mi pišete na moj e-mail, in sicer veš na afnoodkritu podcast.com, ta e-mail bom dala tudi uh, v opis. Uh, tako da brez skrbi, tudi torej spodaj v opisu te epizode najdete vse uh, podatke, vse informacije, ki jih tudi potrebujete, to, da uh, mi lahko sledite, da mi postavite, torej, kakšno vprašanje. Uh, in pa še en tak, disleiker, preden nadaljujemo za to epizodo, je pa ta, da je v bistvu ta podcast namenjen uh, eni taki psihoedokaciji, ne podelila bom svoje uh, znanje, svoje izkušnje, ki sem jih dobila tako tekom študija, kakor tudi. V bistvu, tekom uh, nekega svetovanja, ki sem ga nudila uh, drugim, podelila bom tudi, v bistvu, svoje mnenje, uh, svoje ideje in svoje stališče. Tako da gre v bistvu tudi za neke vrste, a ne bolj tako zabavno epizodo, kot pa recimo epizodo za namene uh, diagnostike ali kaj podobnega, kar pač ni namen tega podcasta. Torej, samo to, da veste. Zdaj se pa mogoče kar pomaknemo na prvo vprašanje. Prvo vprašanje je: hoj, hoj. <laughs> Zanima me načini, kako graditi svojo podobo in biti samozavesten v svetu, ko je vse na izgled popolno. Ja. Najlepša hvala ne, za to vprašanje. Zagotovo je to ena tako zelo uh, pomembna tematika. Res je, ne, da se dan danes nekaj zelo pogosto primerjamo z ljudmi na Instagramu, na Facebooku in na nekih drugih platformah. Ne. Prav tiste platforme so tudi tiste, kjer najdemo highlighterje, kjer najdemo torej najbolj svetle točke uh, življenja drugih ljudi, vsekakor ne najdemo tam različne fotografije, um, nekih takih obdobij, ki ljudem niso bila najboljša. Obdobja, ko niso imeli kaj zadela, recimo tudi med samo koronakrizo, in se nivel kako kaj dogajalo. Torej to je neka taka stvar, ki jo definitivno moramo imeti v mislih, in torej kako pa krepiti pozitivno samo podobo, kar je v bistvu torej glavno jedro tega vprašanja. Ja, um, torej zdaj, če smo ugotovili, ne, da Instagram pismo ne predstavlja ali pa ne kaže resnične slike življenja ljudi, uh, torej ugotavljamo, da se ni najbolj primerno. Primerjati z življenji uh, drugih preko Instagrama. Vsakakor bi jaz tudi rekla, da se ni primerno, ni primerno našega življenja primerjati z življenji drugih ljudi, ker imamo popolnoma različne izkušnje, popolnoma različna ozadja, iz katerega prihajamo, popolnoma, popolnoma različne neke želje, in pa tudi interese. Uh, zato. Najbolj je mogoče to, da se primerjamo sami s sabo, kar pomeni, da se torej primerjamo z črnskim jazom, z prečrnčarešnjim jazom, a ne v glavnem z našimi nekimi preteklimi izkušnjami in znani, um, v primerjavi s tem, kakšna znanja in izkušnje imamo prav zdaj, ne, in kakšne si želimo tudi dobiti v prihodnosti. Če ima to v bistvu smiselne. Upam, da se razumemo, o čem govorim. Druga taka stvar je pa tudi to, da je pomembno se zavedati, da noben ne razmišlja o tebi, a ne vsi nekako razmišljajo o samem sebi, vsi se ukvarjajo z. Um, Svojem življenjem, za tem, kar hočejo sami doseči, za tem, kar hočejo sami pokazati drugim. Veliko krat nekako mislimo, recimo, uh, ko gremo v javnost ali kaj takega, ja, kako nas zdaj drugi gledajo, kako nas drugi ocenjujejo. Mislim, saj delež tega zvižda ne obstaja, je tam, nas drugi gledajo, ocenjuje, ampak je tako majhen delež, da je skoraj zanemarljiv. Pač zdi se mi, da v veliko večjih. V veliko več primerih je vsaka, recimo punca, ne, ki sedi v kavarni, osredotočena na samo sebe, torej kako ona sama izgleda, kaj si drugi mislijo o njej, kar si pa ne. ne torej vsi smo bolj osredotočeni sami na sebe. Uh, tako da to je ena tako pomembna stvar, ki jo v bistvu se moramo tudi zavedati. In kar je pomembno ne, pri grajanju neke pozitivne samopodobe, oziroma samozavesti, kot take, uh, bi bilo v prvi vrsti to, da moramo graditi zaupanje vami. Kaj to pomeni? To pomeni, da če si obljubiš, da boš neki naredil, ne, potem drži to obljubo, drži obljubo, ki si jo naredil, sam do sebe. To je v bistvu ena tako zelo pomembna stvar, ki se je pogosto ne zavedamo. Um, Ker gre v bistvu za to, da če izrazimo kar konkreten primer. Um, recimo, rečemo, da se bomo v sredo dopovdana učili, da bomo do desetih predelali neko specifično snov za naš študijem, pa tega ne, ne, ne naredimo danes, ne naredimo jutri. Smo nekaj, torej kar je prekršili v bistvu to obljubo, ki smo si jo zastavili. In smo sami sebe pustili na cedilu, a ne, in v veliko krat potem na tak način uh, začnemo graditi eno tako identiteto uh, človeka, na katerega se mi sami ne moremo zanesti. Ne? Torej, ne moremo si zaupati, da bomo izpolnili eno stvar, ki smo si jo zastavili, zaradi tega, ker smo se pač vsakič pustili na cedilu. In kako bomo, je, a ne dobro, vprašanje je to, kako bomo pravzaprav zaupali. In kako nam bodo potem lahko sploh drugi ljudje zaupali, ne, če ne držimo niti svoje lastne besede o nekih svojih načrtih oziroma planih, ki smo jih pač želeli izvesti. To se mi zdi ena tako pomembna stvar. Uh, definitivno za krepitev pozitivne samopodobe je tudi zelo dobro, da smo uh, avtentični. Sledaj, da ne, ste se srečali že z tem izrazom, to pomeni, da poskušamo biti to, kar smo, da smo to, kar smo, da se ukvarjamo z tistimi stvarmi, z tistimi interesi, ki nas res veselijo in ne z tistimi stvarmi, in pa interesi, ki veselijo druge ljudi. Torej, da ne, imamo neke take hobije. V bistvu nam prinašajo neko veselje in zaradi tega, ker se pač ukvarjamo potem z tistimi stvarmi, ki jih za res želimo, ki se jih želimo naučiti, tudi potem izžarevamo neko čisto drugačno energijo. Ne izžarevamo neko večjo samozavest, nekako prikazujemo um, tako na vzven, kakor tudi na znotraj. Prikazujemo in krepimo neko um, boljšo, pozitivnejšo samo podobo. Um, To bi bila še morda tako tretja stvar, um, morda tudi, ne, da ne, uh, kar se tudi navezuje na to prejšnjo točko, je to, da zakaj ne, ni primerno, da delamo neke stvari ali da se ukvarjamo z nekimi rečmi, ki niso pomembne nam samim. Je to, da iskanje potrditve pri drugih na tak način ni, ni smiselno. Seveda je res, da smo ljudje v bistvu socialna bitja, kar pomeni, da si želimo potrditve za strani drugih, želimo vedeti, ja, ne, da smo v nečem dobri, da ne vem, smo všeč drugima ne, na nek način. Ampak, če vse leje ja, ne iščemo um, v bistvu odobravanja za strani drugih, potem nikoli ne bomo zares. Nekako pristno se loti neke stvari, ki je pa nam za res pomembna, ne ki je pomembna drugim. Tako da to, da torej, nekako moramo slediti nekim svojim vrednotam, ki jih imamo v življenju, um, se loti takih interesov, takih projektov, ki nam neki pomenijo, da nam dajo smisel v našem življenju in na tak način se potem tudi izpolnimo. Je to ena taka pomembna stvar, mogoče bi pa tukaj dodala tudi to, da je zelo pomembno prevzeti odgovornost za svoje dejanja, a ne tudi na tak način lahko krepimo neko pozitivno samopodobo. Kar torej pomeni, da stvari, ki se jih lotimo, ne tudi, če nam spodletijo ali pa če storimo kaj narobe, če naredimo v življenju kakšno napako, kar se bo seveda pojavljalo, a ne da vemo. Da, v bistvu, kljub temu, da nismo brez napak, da smo storili nekaj narobe, prevzamemo odgovorno za to, kaj smo storili, in ne si rečemo: Ja, to se je zgodilo, zdaj jaz tega ne morem spremeniti, žal mi je, da se je to zgodilo, ampak vem za naslednjič, da pač tega ne bom ponovil, ne, da se bom nekako iz tega tudi nekaj naučil, da bom v naslednjih takih situacij pa znal primerno odreagirati. Tako da mogoče to. Zdaj, zagotovo, nisem kaj tudi spustila, kako bi lahko še na druge načine krepil svojo podobo, da bi bila pozitivnejša, da bi bil samozavestnejši v svetu. Ampak trenutno bi mogoče se na te stvari, ki sem jih tudi omenila, najbolj osredotočila. Ok, pa si mogoče pogledamo kar drugo vprašanje. Uh, drugo vprašanje se glasi, bi lahko govorila o motnjah hranjenja. Ja, uh, zdaj, seveda, ali lahko bi govorila o tem. Je pa res, da je to vprašanje tako splošno, da sploh ne vem, kje se ga lotiti. V bistvu vam toliko stvari zapovedati, da je zelo težko. Mi date, a ne tako splošno vprašanje, morda bi bilo bolje, da se drugič, a ne samo tako um, umestna stvar, da se drugič uh, poskušate nekako sredotočiti, recimo na eno motnjo hranjenja, ali pa da poskušate opisati malo bolj specifično, ne, kaj je tista stvar, ki vas pri tem zanima. Torej, motnje hranjenja, uh, da je to ena taka stvar, ki jo pač vsi poznamo, vsaj do neke mere. Med najpogostejše motnje hranjenja spadajo anoreksija nervoza, bolimija nervoza, kompulzivno prenajedanje, zdaj vedno um, bolj prisotne so pa tudi malo novejše uh, motnje hranjenja, oziroma motnje hranjenja, ki so zdaj malo bolj odmevne v današnjem svetu, to je pa recimo ortoreksija in bigoreksija. Uh, Ker verjamem, da so primarno za prvé tri. Um, Imate nekaj, vsaj neke, a ne manjše, informacije? Bi mogla samo tukaj malo bolj opisati, da je uh, bigoreksija in pa ortoreksija. Uh, se pravi, ortoreksija je v bistvu uh, ena taka preokupacija z zdravo, ne biološko, čisto hrano. Uh, v bistvu taka oseba se predvsem koncentrira na to, da poskuša pri vsakem obroku nekako inkorporirati v svojo dieto res izključno. Takoje bi-bio-ekohrano, um, in pa tisto hrano, ki jo v bistvu sama dojema kot čisto hrano, ne? nekako pure food, um, kar pa uh, seveda, na obi strani se sliši kot neka tako zdrava zadeva, ampak te, uh, te ljudi, ki se srečujejo za takšno stisko, to v bistvu zelo obremenjuje, zaradi tega, ker sem tudi v bistvu ta repertoar hrane, ki jo imajo na voljo, uh, z časom nekako. Oža, ne, um, na koncu potem dojemajo kot čisto hrano še samo, recimo, tri tipe hrane, um, naprimer tuno, jajca in pa solato. Recimo, ko, um, če bi podala primer. Uh, so tudi zelo preopkupirani, seveda, z uh, lastnim telesom, uh, a ne z lastnim izgledom. Je pa res, da nimajo tako izkrivljene slike o svoji podobi, kot pa recimo nek posameznik oziroma posameznica, ki se bojuje z anoreksijo, nervoza. Ne. Tam gre pa v bistvu za zelo, um, zelo izkrivljen pogled na lastno telo. Bigorexija po drugi strani, torej to je res en tak zelo hiter opis, a, ki niti približno ni, ne zajame vse podrobnosti in pa vse stiske, ki jih ti posamezniki doživljajo, ampak samo pač to, da si lahko tudi predstavljate. A, po drugi strani imamo pa potem rigorexijo, torej tukaj gre pa bolj za preokupacijo za pridobivanje na mišični masi, je pa tudi malo bolj značilna za a, moške kot pa za ženske. Um, Medtem ko vse druge um, te motnje hranjenja, ki sem jih omenila, so veliko bolj značilne za žensko populacijo, kot za moško. Um, recimo, lahko bi rekli, um, da je samo 10% od vseh posameznikov, ki zbolivajo za moten hranjenja, moških. Uh, se pravi 90%, vsaj uh, tako velja za anoreksijo, nervozo, um, je v bistvu uh, obolevajo ženske, v 90% ali več. Um, in ja, motnja hranjenja pomembno je pomembno, da jih poskušamo zdraviti čim prej. Torej, nekako takoj, ko se pojavijo neke take stiske v povezavi z hrano, v povezavi z prehranjevanjem, v povezavi z telesom, za samo podobo, je nujno, ane, da si čimprej pridobimo neko pomoč. Uh, pomoč je lahko tudi um, je raznolika. Uh, torej, če govorimo o nekih lahkih problemih. Čeprav ta izraz ni mi všeč, da so problemi lažji, kar se tiče recimo hrane, oziroma preokupacije ali pa zaskrbljenosti z telesom, zaradi tega, ker potem ti ljudje nekako mislijo, da niso vredni pomoči, ne, čeprav to je daleč od resnice. Čisto vsi, ki se srečujejo z kakršnimi koli stiskami, kjer govorimo ne, o zaskrbljenosti z um, hrano, zaskrbljenosti. Z v bistvom, kako izgledamo, z našo postavo, in tako naprej, si zaslužijo pomoč. Ampak je pa res, da se potem tudi zdravljenja uh, razlikujejo, glede na izraženost samih težav oziroma stisk. Uh, se pravi, tisti posamezniki, ki se srečujejo z težejo psihopatologijo, so običajno potem hospitalizirani. So pod nadzorom a, tako psihiatrov, kliničnih psihologov, družinskih zdravnikov in pa drugih, tudi nutricionistov in pa drugih bistv strokovnjakov, medtem ko na drugi strani imamo pa nekako. In pa obiskuje recimo psihoterapijo, in podobno, na drugi strani imamo pa potem nekako lažje psihopatologije. Tukaj gre pa za to, da lahko, v bistvu, gremo do, druž do družinskega zdravnika, oziroma osebnega zdravnika, in PODELIMO, torej podelimo nekako svoje stiske glede tega, in pa nas v večini primerov, pa tudi družinski zdravniki, če se jim zdi to primerno, napadajo naprej. Kliničnega psihologa, kjer lahko dobimo psihoterapevtsko obravnavo, lahko se tudi odločimo ne, za um, v bistvu poseganje po nekih zasebcih, se pravi, nekoga, ki imajo pač um, to privatne, privatne storitve psihoterapije, pri čemer pač moramo paziti uh, v bistvu na to, da so zares psihologi, da ne tukaj gre za. V bistvu nekoga drugega, ki je pač odprto svetovalno ali pa psihoterapevtsko storitev, kar se pač v Sloveniji nažalost zdaj to še dogaja, ker pač nimamo teh zakonov nekako, nekako urejenih. Um, tudi za v bistvo zdravljenje, za katero se odločamo, če gre za lažjo psihopatologijo, je lahko bolj fleksibilno, ne lahko se odločimo, recimo, samo za neke uh, svetovalne storitve, lahko se pa osredotočamo na različne druge psiho, uh, vrste psihoterapije, recimo um, uh, kognitivno-vedensko oziroma um, javno-kratoterapijo. Uh, ali pa recimo psihoanalitično, in podobno, tako da to je v bistvu v primeru laž, neke lažje psiho, uh, oziroma lažje simptomatike, potem tudi odvisno od nas. V primeru težjih uh, simptomatik, oziroma psihopatologij, pa tako kot sem povedala, smo v bistvu bolj prepuščeni um, drugim strokovnjakom, ki se potem zaresane. Um, V bistvu dajo vse od sebe, da nam na vseh teh področjih pomagajo, da nas v bolnišnično zdravijo, um, torej tako medicamentazno, kot tudi um, na drugačne načine, psihoterapijsko in podobno. Um, ok, glavno, uh, torej zdaj smo v zdravljenju, nekako se še kar je temu posvetili, ampak kaj je mogoče za vidika uh, tega, ki je sprašoval, oziroma sprašvala, verjetno malo bolj um, pomembno. Ali pa se izdi se mi, ne, da še malo več povemo o samih motnjah. Se pravi, anoreksija je ena taka motnja hranjenja, ki se pač pojavi največkrat po puberteti. Torej, večinoma so tukaj dekleta, lahko tudi fanti, seveda zelo mladi. Um, zelo malo krat se pojavi anoreksija pred samo puberteto um, ali pa nekje v pač kasnejših življenjskih obdobjih. Tako da je res veliko bolj značilna za dekleta med um, 11 in 18 letom, oziroma še, še bolj 11 in 14 letom starosti. Um, in za druge motnje hranjenja kot je boleemija. Ali pa kompulzivno prenajedanje, pa v bistvu ta starost se malo pomakne v zgodnje odraslo obdobje, ane? torej nekje po 16-17 letu naprej. Mogoče ane, kaj bi še tukaj zelo težko je, saj pravim, ne če je vprašanje v bistvu tako zelo splošno zastavljeno. Uh, mogoče, kaj bi še lahko menili, je to, da um, se z motnjami hranjenja um, bi se pojavila ena tako velika stigma, še vedno. Um, sicer se ta stigma, se mi zdi, da dan za dnem uh, nekako razbija, uh, bolj sicer v zahodnih državah kot pa v Sloveniji, ampak bi se res mogli nekako truditi. Se o tem pogovarjamo, ker so to zelo pomembne teme in pa predvsem pogovor kot taka ne, o teh uh, stiskah, povezanih z hrano, povezanih s telesom, um, pošteno, uh, ki ima težave, ne pride prav, ker če to držimo za sebe, se potem te težave ne samo kopičijo, se samo večajo. Kar je težko, je pri teh motnjah hranjenja, da, da je to ena tako stanje, oziroma ena taka težava, ki raste v temi, če se tako izrazimo, in nekako tudi vse ostale duševne težave. Torej, pomembno je, da jo izrazimo, da spregovorimo o teh težavah, ki jih imamo, in na tak način tudi potem lažje dobimo pomoč. Ne samo zato, ker smo pač o tem nekomu zaupali, ampak tudi zato, ker smo pač to. Izpravili iz sebe, ne? na nek način smo te stiske predelili z nekom drugim, in um, z pač njihovimi povratnimi informacijami smo tudi dobili morda malo neko, nek pogled, um, ki ga imajo oni na nas, da so nam ponudili uh, pomoč pri iskanju zdravljenja, ali pa vsaj v bistvu nek tak brž, razbremenilni pogovor, ki smo ga v času. Uh, Ko smo se zaupali neki osebi, tudi zelo potrebovali. Torej, sicer bom jaz imela tudi veliko naslednjih epizod podcasta prav na to temo. Um, imam, že, v bistvu, že imela eno gostjo na podcastu, ki se je sama srečevala z anoreksijo, nervozo. Imela bom pa tudi še, um, vsaj zdaj, v tem času, ne vem, za dve, druge punce, ki tudi pridete na moj podcast in bo ta uh, v bistvu delila te svoje izkušnje za to težavo. Torej, priporočamo, da ogledate priporočam tudi teh epizod. Um, ok, mogoče pri tem vprašanju zdaj zaenkrat zaključimo. Uh, jaz si zelo želim, da če ima še kdorkoli kakršno globlje vprašanje na to temu, da mi ga postavi. Tako kot sem povedala, ne čim bolj specifično, tem bolj specifično, kot mi ga boste opredelili, bolj še vam ga bom znala tudi sama nekako potem objasniti oziroma na njega odgovoriti. Tako da. Okay, tretjo in četrto vprašanje sta si zelo podobna, zato jo lahko nekako kar skupaj obravnavamo in sicer se glasi, ta, kako mlade spodbuditi k boljši oskrbi duševnega zdravja, in potem četrto vprašanje, kako najbolje ohraniti dobro počutje in pa duševno zdravje. To se mi zdi ena, podobna, oziroma skoraj enaka um, tematika, tako da bom kar poskušala skupaj nek odgovor integrirati oziroma oblikovati. Uh, ja, duševno zdravje. Um, zdaj, vedeti moramo, da sta duševno zdravje in pa fizično zdravje ena tako zelo, zelo prepletena konstrukta, zelo povezana konstrukta, eden brez drugega, težko gre. Uh, kar pomeni, da če želimo okrepiti duševno zdravje, moramo okrepiti tudi fizično zdravje. Torej, Moramo se gibati, a ne poskrbeti, poskrbeti za nekako svojo telesno kondicijo, poskrbeti za to, da se bomo vsak dan gibali, vsaj na nek ne? način. Tudi, če gremo recimo, na sprehod, če malo poplešemo po dnevni sobi, kakorkoli do drugih, recimo, zelo strukturiranih treningov, ali pa hoje v hripu, oziroma hoje v. Hribovja, in tako naprej. Torej, kakršni koli način gibanja je dobrodošel, samo da smo nekako telesno aktivni, ne? zato ker je potem, ko skrbimo za naše fizično zdravje, se potem, torej, kot sem omenila, tudi naše duševno zdravje krepi. In v povezavi s tem je torej tudi pomembno, to, da imamo uravnoteženo prehrano, se pravi, da poskušamo pojesti. Čim več stvari, ki so bogate, zahranili, um, in pa čim manj stvari, ki niso tako bogate, zahranili. Te um, zadnje stvari so, seveda, potem kakšne sladkarije, kot so čokolade, piškoti, čipsi, in podobno. Ampak, seveda, je tudi to ena taka stvar, ki, verjamem, da se ji ne bomo a, izogibali, a ne, razen če gre pri vas za takšne težave ali stiske, ki smo se jih dotaknili pri prejšnjem vprašanju. Um, seveda, ne inkorporiramo, inkorporiramo drugače tudi take stvari, ki, oziroma takšno hrano, ki um, ima toliko um, nekih hranil, um, ampak nam daje nekaj drugega, ne je za srček, uh, je za dušo, uh, ne tisti košček čokolade, oziroma pač piškot, ki ga pojemo. Ki pa, um, če je ne, prehrana, kot sem rekla, uravnotežena, um, načeloma pri tem, potem ni težava. Dobro, torej to je glede um, te perspektive, a ne povezanosti z fizičnim zdravjem, drugače pa lahko duševno zdravje seveda krepimo tudi na tak način, da se, in, pa v bistvu tudi tukaj gre za krepitev fizičnega zdravja, če se družimo. Ne, druženje je ena taka zelo, zelo, zelo pomembna stvar. Um, Ki je seveda zdaj v današnjem obdobju, te koronakrize, ki smo jo imeli, jaz upam, da pač je ne bomo imeli, oziroma da smo jo zdaj pa res zagotovo a, premagali, oziroma da smo v postopku njenega premagovanja zmeraj, upam. A, ampak, uglavnem, je bil res ta čas, a, oziroma res to obdobje, ena no, tako obdobje socialne izolacije, kar se da ni dobro za nas. Um, ker smo socialna bitja, ker se moramo družiti, uh, ker na tak način ane, uh, delimo um, nekako svoje življenje z drugimi, svoje poglede z drugimi in, in na tak način dejansko ostanemo sejn, a ne ostanemo v bistvu prisebni. Um, Ker pač ne delimo svoje, svoj pogled na svet, in dobimo potem tudi pogled na svet in pa perspektive za strani drugih, in na tak način potem tudi sooblikujemo v bistvu realnost, v kateri živimo. Zaradi tega je torej tako pomembno tudi se pogovarjati, diskutirjati o pomembnih temah, o raznih filozofijah, o življenju nasploh. Drugač pa družanje kot tako, smeh, klepet, človek s prijateljicami, s prijatelji. To je vse neizmerno pomembno, ker nam daje neke vrste zadovoljstvo, potrditve, krepimo prijateljstvo, krepimo odnose in vse to blagodejno v bistvu, prispeva na naše zdravje. Pravno je tudi zelo pomembno, da v življenju prevzemamo razno razne izzive. Torej, da se poskušamo ne nekako oddaljiti od tecovne dobe, v kateri smo, um, od teh nekih navad, vsakdanjih navada, ampak da poskušamo torej, zares se loti nekaj novega, ustvariti nekaj novega, um, začeti z nekim novim interesom. Ne? In tako naprej. Tako bomo potem tudi uh, v bistvu ukrepili neke uh, naše veščine, sposobnosti in bomo rasli kot oseba, ne se bomo osebnostno razvijali, um, bomo tudi spoznavali na ta način sebe ne? in pa tega, kar smo dejansko sposobni. Um, to. Um, definitivno bi bilo vredno omeniti tudi to, da je pomembno za duševno zdravje zmanjševat uh, konzumacijo. Medijev, torej, da smo nekako majhno na družbenih mrežah. Je to v bistvu ena taka stvar, ko se vsak dan poslužujemo, tudi jaz, ne sem kriva, da vsak dan v bistvu prvo stvar, ki jo zjutraj naredim, je to, da si skuham kavico, potem pa grem preveriti na Instagram, kase, kaj se je kazalo, če je bilo čera, pa danes zjutraj že dogajalo. Ampak res bi bilo v bistvu dobro. Uh, to je ena stvar, ki jo priporočam drugim, in tudi sebi, da sebi zdaj, v tem trenutku, ne, da čim bolj poskušamo živeti v realnem svetu, ne toliko v tem digitalnem svetu, ne, da um, ne samo delamo nekaj stvari, zato da jih potem pofotkamo, pa damo na Instagram, ampak zato da nekako napolnimo svojo dušo z stvarmi, ki nas veselijo. Um, Tako da to in pa recimo, tudi, če se bomo izogibali, um, ampak no, tudi zdaj, a ne izogibanje, popolno izogibanje, vsekakor ne mogoče tem socialnim medijem. Razlog, da so v bistvu zdaj, zdaj taka stvar, brez katero tudi po eni strani ne moremo, ker nam nudijo ogromno mero informacij, ker smo tako tudi v kontaktu z ljudmi, s katerimi recimo, sicer ne bi mogli biti vsak dan, tako da je torej to. Ona je tako zelo pomembna stvar. Evo, zdaj je vmesaj pojavil en tehnični problem, če me je kar naenkrat nehalo snimati to celotno zadevo, tako da se še učimo, vse skupaj se še učimo. Odložen okay, je, kje smo zdaj, odstali. Zmanjšanje konzumacije medijev, in torej, čim bolj poskušamo, čim bolje je, dobro, da um, poskušamo nekako ustvarjati različne vsebine, a ne ustvarjati um, raznorazne, um, se lotiti raznoraznih projektov in narediti nekaj novega, ne, ne samo v bistvu, uh, konzumirati medije in pa um, pridobivati neke informacije, ne, ki, um, ki jih je že tako veliko, da smo v bistvu čisto prenasičeni z informacijami in se zaradi tega tudi ne dejansko lotimo, pa nekih projektov, s uh, katerimi bi lahko Pilili dejansko svoje sposobnosti in pa se preizkusili v nečem. Ne? Ampak smo samo uh, usmerjeni na to, da, dobimo, da pridobimo čim več informacij o neki stvari. Ampak um, ne, ni dobro, da v bistvu samo uh, iščemo vse informacije, ki jih lahko le dobimo za neko stvar, preden se lotimo. Ampak moramo jo poskusiti, ker drugače bo pač, jo bomo težko tudi na nek način osvojili. In pa kar bi še tukaj sodaj dodala za uh, krepitev duševnega zdravja, je pač panje. Panje, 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 res. Uh, panje je torej ena tako zelo pomembna stvar, veliko krat je, uh, jo podcenjujemo, ampak je potrebno vsaj sedem, noč, uh, sedem ur na noč spati. Um, Ne pa v bistvu ne smemo se posredotočati samo na ure, ne, ampak moramo poskrbeti tudi za to, da bo spanec kvaliteten. Se pravi, um, govorim o sedmih urah neprekinjenega spanca, da se ne torej, um, zbujamo na dve ure ali pa na tri ure, da gremo navečer ali pa da na nasane nekako težin in se zaradi tega. Tudi na vsake toliko časa zbijamo, poskrbeti moramo tudi za to, da je v tistem prostoru, kjer spimo, temno, čim bolj, in pa, da so bolj nizke temperature. Lahko vse da ugotovimo, da recimo po leti, ko se temperatura više, tudi se nekako prebujamo zaradi tega, ker nam je vroče. Tako da res moramo poskrbeti za to, da imamo nekje. 20 stopinj približno v sobi, kjer spimo, in pa seveda, da je vse čim bolj tiho. To je, je nekaj takih stvari, s katerimi lahko potem kakovost spanca tudi izboljšamo. Sicer jih vem še za nekaj, ampak ne bom zdaj izgubljala časa na tej točki. Lahko pa mi se da pišete še vprašanja glede tega, pa bom še to temo malo bolj razdelala. Ok, pa si pogledajmo zdaj še peto vprašanje. Tukaj vidim, da kar že nekaj časa govorim. Zagotovo ne bomo mogli priti skozi vseh deset vprašanj. Um, ampak, ok, torej peto vprašanje. Uh, zdravo, mene pa zanima, kako pomagati otroku, ki je socialno zavrnjen. Okay. Zdaj temu vprašanju. Ko sem jaz videl tole vprašanje, sem se malo sprašovala, v kaki meri lahko sploh jaz podam nek odgovor. V prvi vrsti zaradi tega, ker um, imam s tem nekako najmanj izkušenj, uh, po drugi strani zato, ker niti sama še nisem mama um, in tako naprej. To je eno tako tudi zelo kompleksno vprašanje, uh, in pa še večji problem je uh, zopet to, ne, da v bi bistvu, so ne vem. Nekega konteksta, ki je za tem, oziroma več informacij, bi potrebovala, ne, tem, da bi točno vedela, v bistvu, zakaj pa je ta m, otrok socialno zavrnjen, zaradi tega, ker se lahko bi so to potem. Um, um, V bistvu lahko do tega pride zaradi več različnih stvari, a ne jaz sem razmišljala, da je otrok zavrnjen zaradi tega, ker je um, pretirano agresiven. Ne, to se lahko v bistvu, pojavlja predvsem pri nekoliko manjših otrokih, tako da v bistvu ne vem, koliko je uh, ta otrok star. Um, druga stvar je potem to, da lahko gre za otroka, ki je pač v bistvu bolj zadržan, bolj tiho, ne bolj neke introvertirane narave in je zaradi tega socialno zavrnjen. Lahko gre pa celo za otroka, ki ima razno razne ali pa kakršne koli um, telesne težave, bolezni oziroma kakršne koli duševne motnje, ne, ki, je, ki ga pa potem na nek način. Zaradi česa, potem na nek način drugi otroci tudi gledajo um, drugače, ne, če bi se tako izrazila. Zdaj, lahko nekako si pogledamo vse te tri različne kontekste. Uh, jaz upam, da tisti, oziroma tista, ki mi je postavila vprašanje, um, bo našla ne, um, katerega od teh odgovorov um, kot smiselnega, um, tako da bomo videli. No. Um, Okay, zdaj, če se mogoče najprej osredotočimo na to, da um, bi bil otrok uh, agresiven uh, in je zaradi tega socialno zavrnjen, to je tudi ena tako zelo pomembna tematika. Kar moramo vedeti je to, da um, so otroci, še posebej fantje, po naravi čisto biološko, a ne že um, bolj agresivni. Um, Pa da, če pogledamo recimo, različne starostne skupine, od enega leta do enajstih let, so dvoletniki najbolj agresivni otročki. Um, torej, če gre za otroka, a ne ki je hiperagresiven pri dveh letnikih, torej vzamemo zdaj um, dvoletnika. Je ja, ena naša možnost to, da izkoristimo naslednji dve leti, se pravi, do četrtega leta, v otrokovi starosti, da to hiperagresijo nekako poskušamo umiriti. Se pravi, čeprav sem rekla, ne, da, tako, da je ena taka, hiperagresivnost ena taka biološka danost lahko. Um, v bistvu gre tukaj za to, da lahko mi, a ne za našo pomoč, kot starši, kot uh, vzgojitelji, pa tudi, recimo, če bo otrok opazoval uh, druge otročke, um, to stanje nekako, uh, to hiperagresivnost nekako zmanjšamo. Ne. Zdaj, ko smo gledali po glavi, je tam umik, da ga nekako ukrotimo, če bi na tak način rekel, ne, človek. Tako da. Um, ja, se pravi, med drugim in četrtim letom ne? je uh, ta čas, da bi lahko to na nek način izvenjelo uh, in sicer v taki meri, da bi se potem ta uh, dvoletnik oziroma potem že uh, štiri leta star otrok lahko normalno vključil v um, skupino svojih kolegov oziroma v skupino svojih vrstnikov. Zakaj je to pomembno? Izredno pomembno je, da je otrok vključen. V skupino svojih vrstnikov, da nekako, um, se nekako skupaj z njimi razvija. To, kar otroci, posebej, so v vrtu, se nekako skupaj razvijajo, drug do drugega, se učijo. A ne vstopajo v neke medosebne odnose, kjer pač se učijo biti v tem svetu in uh, vstopajo. Če uh, normalno nekako funkcionirajo, ne, in če so vsi podobni, uh, potem stopajo v neko tako skupno uh, razvijajno spiralo, bi lahko rekli, in skupaj potem rastejo. Um, če je kateri. Otrok, tak, ki se nekako ne more vklopiti v družbo, je z vsakim letom tudi veliko teže se vklopiti v to skupino svojih vrstnikov in ostane zadaj ta otrok. Nekako ostane zadaj ne? in ne pridobiva uh, znanja, veščin, spretnosti, ali pa teh spretnosti za komunikacijo, za delovanje in funkcioniranje v družbi, kakor uh, jo pridobivajo drugi vrstniki, in zaradi tega je lahko potem v bistvu vedno bolj tako otrok neprilagojen ne? družbi in se teže v njo tudi vključi. Um, Kaj bi omenila pri takem otroku, ki je uh, nekako hiperagresiven na neki, torej ne deli igrače z drugimi, ki um, pretira muški, pa brca druge, ali na nek tak način kaže to svojo hiperagresivnost? Um, je ena možnost, rough and dumb play. Uh, v bistvu To, zdaj, ne vem točno, kako se reče, temu izrazijo v slovenščini, ampak tukaj gre v bistvu za eno tako igro z ali vzgojiteljem ali pa staršem, ki Veliko se velikoкратно pojavlja med očetom in sinom ali pa očetom pačrkom, kjer gre v bistvu za to, ne, da preizkušamo meje te svoje agresivnosti in da se otrok nauči regulirati svoje agresivne impulze. Se pravi, da um, skozi igro, a ne, ko se um, Ko se stareš, recimo oče in pa sin, a ne igrata, nekako otrok dobi občutek, kaj lahko v tej sicer malo agresivni, tekmovalni, igri, rokoborbi stori in kaj ne, a ne nauči se nekako, da ne more. Uh, recimo, z prstom štokniti je očeta v oko namerno, recimo, da se pač to ne dela, da to ni pravilo igre, čeprav so ta pravila nekako naša uh, intrinzična in pa pravila, ne napisana to, pravila. Uh, torej, um, Grejo v bistvo za eno taka pravila, ki se jih mi moramo naučiti v svetu in jih moramo na nek način ponotranjiti. In torej, da pa je dovoljeno ne, v tej rofam tamo, v bistvu, da je to igri, da je oče tega sina vrže v zrak. To je, recimo, otrokom tudi fululošeč. Da potem dobi tudi otroku občutek, da ne da lahko a, svojemu očetu zaupa, oziroma da lahko odraslemu zaupa, da ve, da ga bo vlovil, ne če prav ga vrže v zrak visoko ali kaj podobnega. To je ena možnost, Potem pač tudi, a ne tako, v bistvu, rokoborba, če bi temu rekli, ne, ena taka igriva rokoborba med očetom in sinom, kateri se pač torej, ta uh, otrok nekako uči, uh, kje so meje, agresivnosti, ki jih lahko kaže in pač kje je tista črta, a ne kje je uh, kar pač ne smeje storiti, ne, da, ne gre, da ne sme, recimo, gristi, ampak da je pa dovoljeno, recimo, ga um, tek. A ne, nežno igrivo z nekim občutkom, recimo, pokojno roko ali kaj podobnega. Um, tako da to, uh, je to ena tako v bistvu zelo pomembna in pocenjena stvar, in se uh, v bistvu dan danes tudi tako malo manj pojavlja med um, starši in otroki. Ne, zaradi tega, ker starši, pa to zdaj ni neka kritika ne, na današnje starševstvo, ampak je to nekaj takega, kar pač vedno bolj opažam. Da nekako poskušajo otroke umiriti, a ne ga posediti za mizo, zdaj pa ti sedi in se ne smeš premikati, poslušaj, kaj ti pravi učitelj, in tako naprej. Ne, kar je pa v bistvu za nekega otroka, ki v bistvu je še tako zelo željen, igre, zelo težko početje, ne, in pa prav je, da se nekako otroci, sploh z starostjo, ne, naučijo. Da, um, Naučijo, da je uh, potrebno, a ne tudi sedeti, se nekaj naučiti, poslušati, nekoga biti umirjena. Ne, ampak, v bistvu, ko je otrok še tako majhen, da hodi recimo v vrtec, takrat je ne težko v bistvu tako neke navade uh, sedenja toliko siljevata, ker otroci v bistvu niso naravni, in potem tudi ni čudno, da je v bistvu um, toliko otrok. Da izražajo v isto bistvu neko tako težnjo po igri, tudi v pretiranih, tudi um, nekako pretiravanih, ne, in da v veliko kratkih mislimo, da v bistvu gre za nek pojav ADHD-ja pri otroku, uh, kar, čeprav to ni to. To, um, kar je tukaj torej potrebno omeniti ali podariti. Da tuki pač ne gre za to, ne, da se mora otrok naučiti nekega. Um Civiliziranega vedenja in pa nadzorovanja nekih svojih agresivnih impulzov, zato da bi se celo življenje potem prilagajal nekim socialnim pravilom in pravilom družbe kot take, da se nikoli ne bi recimo postavil nazaj in povedal svojega mnenja. Tu sploh ne gre za to, ampak v bistvu gre za to, da se mora civiliziranega vedenja in pa nadzorovanja neke svoje agresije naučiti primavljati. Zaradi tega, da bo lahko funkcioniral v družbi, da bo lahko pridobil prijatelje, da, bo, da bo povabljen v igro s drugimi prijatelji, da bo lahko uh, pridobil, na nazadnje, tudi nekočine svojo partnerko ali partnerja, uh, da mu bo v življenju lažje. Ravno zato. Okay. Upam, da nismo pretirano zašli, upam, da ima smisel to, kar vam govorim, če kar koli ni, nima smisla oziroma ne razumete mi se, da to tudi povejte, da nekako stvari malo bolje razjasnim. Zdaj, torej druga možnost, kot sem povedala, je, pa, da je v bistvu otrok, ki je socialno zavrnjen, da gre za kakršno koli bolezen, telesno ali duševno bolezen oziroma motnjo. Zdaj, v tem primeru je pa malo težje, ali sploh če je otrok manjši. Drugi otroci nekako oziroma vrstniki ne razumejo, um, zakaj se ta otrok ne more igrati, opažajo. Da je nekoliko drugačen od njih samih, in zaradi tega je tudi malo nenavadno, a ne uh, jim je, da pač se ne morejo z njim na nek tak način pogovarjati ali pa z njim deliti igre na tak način, kot jih delijo z drugimi. Zato je tudi to, kako je težje takega otroka nekako vklopiti v družbo. Um, ampak predvsem, v bistvu se mi zdi, da je tukaj na tej točki pomembnejše, da prevzamejo. Vajati tukaj um, vzgojitelji in pa starši, um, in da poskušajo pač podpirati tega otroka, mu nuditi enake uh, nekako možnosti za igro, in pa predvsem tudi spodbujati druge otroke, da je pač igrati z njim, in tako naprej. Um, Mogoče je to tukaj res, ne vem, drugače pa za nekoliko starejše otroke. Pa tudi, ko je ta posameznik, oziroma ta, um, uh, ta oseba, ki ima uh, težave v telesnem razvoju, oziroma ne nekaj duševnega motnja, ko je nekoliko starejša, pa potem po eni strani lažje, po drugi strani težje. Torej, če govorimo že v osnovni šoli, ali pa potem še naprej ne, v srednjih šolah, pa lahko tak posameznik, torej drugi nekako vedo okrog njega, da pač je malo drugačen, da ima neke, da ima neke pač težave, da ima neke stiske in da se je vseeno potrebno potruditi ga vključevati v svoje skupine, um, v družbo, v druge aktivnosti. Morda ne toliko lažje je celo, če je otrok malo starejši. Uh, tretja možnost, pa kaj smo že rekli, je, da je otrok socialno zavrnjen in pa to, da je bolj zadržan, da je torej bolj introvertirane narave, oziroma da je po svojej osebnosti ne bolj nekako tih, um, bolj oddaljen. Zdaj v takem primeru, če je otrok še face table. Uh, se pravi, da je dva do tri leta, štiri leta. Um, potem, recimo, če smo kot starši zravenjega na igrišču, pa otrok malo gleda, okrog neve, točno bi se približal drugim otrokom. Če pa vsi želi igrati, pa te malo gleda. Ne? Ni prepričan, da bi šel k njim ali ne. Potem uh, je dobro, da mi kot starši enega kar spodbudimo. Pojdi, pojdi, se igrati, pogleda, mi bomo tu, torej jaz bom tu, jaz te bom čakala, te bom gledala, ti, ker pojdi. Mi moramo tudi nekako vedeti, da lahko naredi dva koraka v njihovo smer, jih malo opazuje, pride k nam nazaj, se malo stisne, malo poto lažje, ga spet spodbudimo, da gre. Ne? Potem nekako tudi je vedno bliže tisti skupini svojih vrstnikov in na eni točki se bo z njimi že igral. Ne? To poskušamo nekako spodbuditi, in pa tudi mu dati vedeti. Svojo otroko, da smo pač tam za njega, ne? da ga ne bomo zapustili, da smo tu, da naj raziskuje svet, ampak da bomo pač mi nekako ostali z njim. Uh, in to bo potem tudi prenesel ne, na druga področja, in pa tudi v bistvu okrepil to samostojnost, da bo na neki točki to zmogel tudi brez nas. In to je zelo dobrodošlo, da poskušamo pri otrocih spodbuditi, ker si mi pač želimo, da se približa drugim otrokom, da najde neke svoje prijatelje. Ne? To je izredno, izredno pomembno, um, da se vklopi v skupino vrstnikov, da si pridobi uh, torej neko svojo skupino prijateljev. Um, Težko pa je, potem, če je otrok že nekoliko starejši, recimo v osnovnih šolah, in ne lahko opazimo ali se spomnimo že za nazaj, da se formirajo v bistvu ena take skupine otrok. V razredu se torej formirajo svoji, neki različni prijateljski krogi, in pomembno je, da kot, um, kot učenec ne spadamo v enega izmed teh prijateljskih krogov in da ne ostanemo zunaj. In v veliko težje je to storiti, a ne se vklopiti v eno izmed skupin za nekega otroka, ki je zadržan, ki ne ve točno, kaj reče, ki nima tako zelo razdeljenih um, komunikacijskih veščin. Um, pa tudi ne smemo, recimo, kot učitelj, osnovno šolce, podcenjevati otrok uh, na način, da. Nekako poskušamo tako zadržanega posameznika, potem nekako prisiljeno v nek krog prijateljev, drugih, a ne nekih vrstnikov, vklopiti. Ker ti vrstniki bodo jo potem gledali kot, uh, še vedno kot na nekega izobčenca, ne, ki ne spada v njihovo skupino. Torej zelo pomembno je, da poskušamo čim prej v razvoju otroka spodbuditi, da gre v svet. Da raziskuje svet, da se ne boji približati ljudem, svojim vrstnikom. In tako naprej, da potem, da potem pač ne bo teh težav, ko pride osnovna škola, ko pridejo pride torej, otroci, vedno starejši. A, mogoče to, zdaj, to je to, kar se glede tega spomnim. Um, zagotovo bi bilo še dobro kaj dodati, ampak na tem mestu bi tukaj zaključila pri tem vprašanju. Okay, um, potem je pa še šesto vprašanje, mogoče še tega razdelimo. Okay, Zanima me, koliko ciljev je optimalno, da si oseba postavi? Zdaj, jaz mislim, da je bolje imaš več ciljev, kot pa več ciljev, in to ravno iz tega vidika, ker če mi našo pozornost usmerjamo na več stvari hkrati, ne bomo mogli tudi svoje energije posvečati, a ne izključno eni stvari, in potem dati vse od sebe, da dosežemo tisto stvar. Ravno zato je mogoče bolje, da si postavimo nekoliko manj ciljev. Um, mogoče celo, da si postavimo samo en cilj na enkrat, in pa v bistvu neko, nek datum, kdaj bi pa želeli, recimo, ta cilj doseči, in potem, ko ga dosežemo, preidemo na naš naslednji cilj, ki ga imamo zapisanega. Je pa res, da um, sem včeraj, ko sem raziskovala, v bistvu, um, ko sem brala neke članke, sem v bistvu prišla tudi na eno. Na eno metaanalizo se pravi, da tukaj gre v bistvu za en tak članek, ki um, preizkuje, preizkuje ugotovitve um, večjega števila drugih člankov. Uh, mislim, da je bilo tukaj vključenih 141 študij, kar je zelo veliko. Uh, in ta metaanaliza je potem ugotovila, da je zelo dobro, če si o postavljanju ciljev, če za svoj cilj, ki si ga mi postavimo, povemo tudi drugim. Uh, Na tak način, a ne nas, nekako tudi drugi, držijo odgovornega za to, da bomo zares vse posvečali temu cilju, da ga bomo poskušali doseči, oziroma da ga bomo zares dosegli. A ne, nek tak svoj cilj, ki ga imamo, povemo na glas. Je tudi, v bistvu, a ne v nas vzbudi neko tako še večjo potrebo po tem, da ga dosežemo, ker smo že o njem povedali drugim. Torej, da je nam poleg neke notranje motivacije tudi nekaj zunanje motivacije. Um, je pa res, da aha, je bistvo ta metaanaliza ugotovila, ne, da je to dobro narediti, to torej, je sporočiti za svoj cilj drugim, face to face, se pravi, da je bolj učinkovito, da dosežemo nek cilj, oziroma da je večja verjetnost, da ga bomo dosegli, če bomo o tem cilju povedali nekomu v živo, kot pa da bi recimo v bistvu. Za nek svoj cilj, recimo, želim izgubiti 4 kg, pa da bi to na internetu, da bi potem nas drugi virtualno spremljali. Tako da to je ena taka stvar. In pa tudi ta uh, metanaliza je ugotovila, uh, mimogrede, mislim, da je metanaliza iz leta 2017. Ja, um, je ugotovila, da, da mora biti uh, torej ta naš cilj um, ustrezno težek. Se pravi, da nam lahko predstavlja po eni strani izziv, um, tako optimalno težek izziv, a ne zaradi tega, ker če je cilj prelahek, imamo občutek, da se ga lahko v bistvu lotimo na kateri koli točki v življenju in da ga bomo pa čevenšali nekako dosegli, ali pa nam je v bistvu tudi, ne vem. Nimamo toliko ne, neke take silnice, potem, ki bi nas res potiskala, da to dosežemo, ker je pač to neka naša želja in ker je pač malo težko in za nas pač predstavlja eno tako zanimivo možnost, a ne, če bi jo lahko dosegli. Če je pač cilj pretežek, je pač tudi možno, ne, da se. Da imamo občutek, da pač nismo dovolj sposobni, da bi dosegli ta cilj, in se ga potem niti ne lotimo. Tako da res je pomembno, da nekako presodimo, ali nek je tisto optimalna točka a, za nas, da je nek cilj za nas a, zanimiv a, in pa tudi primern ali težek. Torej, m, drugače pa a, bi lahko pri tem vprašanju v bistvu tudi dodala, ne, da je pomembno ne samo. Kako veliko ciljev imamo, oziroma koliko ciljev si postavimo, ampak da zauzamemo tudi eno tako primerno strategijo za postavljanje in pa potem doseganje teh ciljev. Pri zastavljanju ciljev je zelo pomembno, da lahko si kar pogledamo, recimo mnemoniko smarta. Ne? ne vem, če ste že slišali za to mnemoniko. Torej gre za to, da si postavimo cilje tako, da so c um, kot specifični, mm kot mešljivi, torej merljivi. Tako achievable, R kot realistik, realistični uh, in pa torej, uh, dosegljivi, uh, in pa T uh, je potem za time bound, oziroma da so v bistvu vezani na nek čas v prihodnosti, da recimo za njih dosežemo res specifičen datum, katero želimo ta cilj tudi doseči. Um, Torej, bolje je, kot da si uh, postavimo cilj, da želimo shuišati, a ne ker je ta v bistvu cilj tako zelo ohlapen, tako zelo nespecifičen, da v bistvu sploh ne vemo, kako se bomo tega lotili, na kak način se bomo tega lotili, kdaj to želimo doseči, za koliko kilogramov hočemo recimo shuišati in tako naprej. In zaradi tega se potem niti ne, ne vemo, kje bi se lotili tega cilja. Zato je pomembno tudi, da ga bolj specifično predelimo. Recimo, da želimo zgubiti vem, 3 kg, um, da ne, to je to tudi v bistvu, uh, potem mrljucil. 3 kg na tehnici ali pa recimo en centimeter okoli pa su, um, če siane okoli pasa tudi potem merimo. Je um, um, črka A v tej uh, smart, te smart strategiji postavljanja ciljev, kot je Črka Bojla. Potrebno je, da je to dosegljivo. Um, sedaj se lahko tukaj navežemo na motnje hranjenja, ki smo jih omenili prej, um, sedaj ni dosegljivo. Pravzaprav ni niti primerno ali pa ustrezno, da si ena punca, ki ima vem, 50 kg, da za cilj da bo skušala 20 kg. Zato, To je nezdružljivo z uh, življenjem, dobesedno. Ampak je to en tak cilj, ki ni, um, po eni strani, nedosegljiv, um, oziroma neustrezen ali pa primeren in pa tudi realističen, sicer je lahko, ampak v bistvu ni dobro za nas. Uh, se mislim, da se razumemo, na kaj tukaj ciljem. Uh, in pa seveda potem time bound, da si recimo rečemo, a ne če želimo shušati dve ali pa tri kg, da si rečemo, ok, si bom dala čas, recimo tri mesece in potem na, uh, torej kaj smo zdaj, um, junij, julij, august, recimo da si potem, ne vem, 18. augusta, da želim med tri kg manj. Recimo. Ok, vidim, da smo prišli v bistvu že krempo čez eno uro, tako da bi na tej točki zaključili s vprašanji. Um, torej odgovorila sem na šest vprašanj, um, na ostale še ne, tako da bom na ostale odgovorila drugič, v naslednji epizodi. Če vam je tak način podcasta všeč, prosim, všečkajte, uh, sledite mi, delite uh, in tako naprej. Uh, torej, tako ste že verjetno vajeni, kako te stvari grejo. Um, lahko me tudi followate na Instagramu, odkrito podcast, piše se skupaj. In pa kmalo prihaja tudi moja spetna stran, odkrito podcast.pk-si, tako da mi boste lahko sedili tudi tam. Jaz upam, da ste uživali. Um, pišite, a ne mi, tudi za ostala vprašanja, navesna af na odkrito podcast.pk-si. In se smijemo, in vidimo v naslednji epizodi. Dijo.